ni naše predsednice, vas lepo pozdravlja iz Turčije, je fejs vroče, se reka, boš že navajena, ko bo tle vroče, ko prideš domov. V glavnem, in lepo vas pozdravljam v imenu turističnega društva Vizelsko, na Vidovi poti. Mateja ponavad pove, kjera je. V glavnem, mi smo začeli s tem, s to potjo leta 2006. Mislim, da je trikrat ali štirikrat vmes ni bilo, tako da si bolj zračunite, kjera pot je. Je že kar nekaj let, no in v glavnem jaz hodila z vami ne bom, ampak bom vedno z vami, če bo kaka potreba, da se kore tam pomoč. Prva pomoč, ja. Tako. Naša naslednja postaja je, tu bi se kar na začetku zahvalila domačinom, ki so nas tako lepo pričakali in vsako leto smo dobrodošli, da si še malo tukaj pogledate in je tak lep start, malo drugačen kot sicer. Naša Marija pa itak vedno pripravljena za vse. Skratka, naslednja postaja bo pri Črnečevih, ker Šekoranjevi in oni združili, lani smo se pri Šekoranjevih, stavili leto se bomo pri njih, bo kaka kavica pa malo tako kak špricer verjetno. Zažejo, no naslednja, potem gremo naprej po Vidovi poti. Jaz z vami ne bom hodila, je pa naša Anica Travnikarjeva že veteranka, kar se tiče pohodov, tako da ponovat Mateja pelje, zdaj pa pač Mateja ni, bomo pa Anico prosili, da vas, če bo kjerga kaj zanimalo na poti, da ne vprašate. Pa lepo počasi, no potem naslednja postaja ponovadi pri Srečko Žgalino. Tisti, ki želijo priti do Maše, do desetih, se pač tam ne bojo ustavili, bojo šli naprej, kjer pa želi, pa lahko gre po tisti stezici Kozje gor in se tam ustavi. No, potem pač gre pot naprej do Svetega Vida, ker je ob desetih Maša. Tam se bomo pol po Maši tudi malo podružili. Jaz bom, z Marijo vas bomo pričakali pri Štirno od Kaplanije, tam bo tudi mogoče kak špricer pa kak sok. Potem pa gremo nazaj do Srečka Žgalina, tam nas bo pa čakal golaž. Od pol dvanajstih naprej, tako da med dvanajsto pol eno bi se dobili in pol še tam kako rekli. Točno pol na dol in je. Tako, no zdaj bi pa je še samo, naše Marije sicer ni tukaj, je kjer, a Miran je v domačinu. Lidija tudi. V glavnem, rožico sem prinesla zato, ker ima naša Marija kmalo rojstni dan. In naj bo za njo, za ta mlada dva. Imam pa majce. Če za druga ne, za kosit bojo dobre. Izvolite. Hvala lepa. Hvala, resno. Marija bo pa letos 94. No, v glavnem, to je to. Lepo se imejte. Še bom. Samo to bi še povedala, eno pač tako malo bolj žalostno, lani se reka, letošnjo pot bomo posvetili našemu Emilu Petko iz Banovine, ker nas je lani zadnjič na tej poti postrego, nam je prinesel golaž, postrego in z dobro voljo kot vedno in nažalost se je moral posloviti, tako da bomo letos malo bolj mislili na njega. A Marija? Od Dobrenca do Antona očara tebi pogled, z vinogradom tam na griči zahvalite svojo prid, kot z gozda pri svetih gorah pogledaš na drugi hrib, mučešnje za gozorijo pozdravite sveti vid. Izliv sušice v sotlo je u novi vasi, a sonce sije tiče z najstarejših hrast. V zelenem logu svet Andrej pri stari vasi, in tam čez hrib stoji svet duh ti v okra.
bam bim bom bam bim bam bam bim bam bom bam bim bam bam bim bam bam bim bom bom bim bam bim bam bam bim bam bam bom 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 bam bim bam bam bim bam bim bom bom bim bam bim bam bam bim bam bom bom bam bim.